Udeleženci so tokrat govorili o bolezni mitralne zaklopke in o načinih njenega zdravljenja. Zelo smo bili veseli dobre udeležbe. Prihajali so udeleženci tako iz naše države kot iz drugih držav in tudi predavatelji so bili iz različnih mest po Sloveniji, predvsem pa smo imeli vabljenega predavatelja iz Aten, iz Grčije, ki je kot izkušen kardiolog predstavil najnovejše, kar se dogaja na področju invazivne kardiologije. Bolezen mitralne zaklopke je danes ena pogostejših hip. Zelo pogosto se pojavlja kot degenerativna oblika in sicer skoraj v 2% populacije, pri starosti nad 75 let pa skoraj v 10%. Bolezen je v porastu. Na simpoziju so predstavili vse najnovejše metode zdravljenja te bolezni, ki jih uvajajo tudi pri nas. V družabnem delu srečanja pa so predstavili tudi dolenjsko kulinariko in kulturo.